Lep pozdrav in dobrodošli ob poslušanju kolesarskega podcasta Coffeeride. Moje ime je Uroš in v tej epizodi sem ponovno govoril s Simonom Cirnskim iz Pulse Performance. Pa prisluhnimo, o čem sva govorila. Če ti je podcast Coffeeride všeč, se naroči nanj. Apple Podcasts, Google Podcasts, Spotify, Anchor in na www.coffeeride.com. Takole, danes ponovno v moji družbi Simon Cirnski iz Pulse Performance. Tisti, ki prvič tole poslušate, Simonom se kar redno slišiva in pokomentirava, oziroma predvsem Simon pokomentira treninge in pa ostale nasvete za rekreativne in pa tekmovalne kolesarje. Zdravo, Simon. Zdravo, Neš. Torej, ja. Kaj se je spremenilo od takrat, ko sva se nazadnje slišala? Si morda v času korone poskusil kak nov način priprave kave ali še ostajaš vedno pri kavi z mlekom? Da se na začetku na to navežem. Kava z mlekom definitivno ostaja, sem pa tudi v bistvu začel z Aeropressom, teda me v bistvu v zadnjem mesecu to navdušilo. Pride super kava, tako da malo eksperimentiram v tej smeri. Super, evo, vrhunsko. Danes bova obdelala temo, ki je zanimala največ poslušalcev, in sicer večina jih je pisala o tem, da nimajo časa za trening oziroma da imajo v svojem tednu zelo malo časa namenjenega za kolesarjenje. Pa bova poskusila nekako to razdelati. Ja, jaz predlagam, da kar začneva, kaj ne? Zmenjeno. Načeloma, neki fakti so, da trening, kakršenkoli že je, je to kolesarski, tekaški, kakršenkoli, ima pozitivni efekt na življenje. To tukaj se strinjava. Kako pa recimo trenirati, če ima človek na voljo samo 5 ur na teden, recimo? Teh vprašanj je bilo največ. Okay. Super. Dobro, pa v bistvu, da začnejo čist na začetku, se pravi, da nek trening oziroma neka športna vadba ima pozitiven efekt na življenje, pač to je jasno, se pravi, neka športna vadba, pač vemo, da v bistvu je zelo pozitivna iz vidika zdravja, psihičnega, fizičnega, tudi v bistvu pač za športno vadbo, zato da se v bistvu mi spravimo v nekaj, naredimo, pač tudi v bistvu gradimo pač neko svojo osebnost. Tako da, ja, pač vsi, ki imamo možnost, da pač malo pomigamo, bi bilo super, da pač dejansko pomigamo. Da gremo pa se pravi na drug del vprašanja, se pravi, na voljo imam 5 ur na teden, kako trenirati. To je pa v bistvu kar tako težko, pa zapleteno vprašanje, ampak bomo probali v bistvu predstaviti tako na bolj preprost način. Tle bi jaz mogoče predstavil dve smeri oziroma dve smernice. Ena bi bila ta, da v bistvu, če imamo res samo 5 ur ali pa mogoče še to ne, da v bistvu, če smo res toliko omejeni s časom, da se ne obremenjujemo in postavljamo nek zelo strukturiran, nek ful napreden trening in pač poskušamo v tem času, ki ga imamo na voljo, pač iti na kolo, res nekih pritiskov, kaj moramo delati, koliko vata moramo obračati, koliko dolgi interval mora biti. Ampak v bistvu, da gremo ven, pač da se zapeljemo, da čist po občutku, se pravi, če nam paše, gremo hitrej, počasnej in v bistvu izkoristimo to, da se sprostimo od vseh drugih obveznosti, ki so očitno v življenju, da smo pač toliko omejeni za tem časom za trening in nam v bistvu ta sprostitev prišla ful prav. Se pravi, da se bomo odklopili, malo se refrešali in bomo pač imeli energijo naprej za ostale obveznosti. Druga smer, če pa se odločimo za pač, se pravi, trening, nek strukturiran trening in da imamo na voljo teh nekih 5 ur na teden, moramo v bistvu tle itak na začetku povedati, da to je pač relativno mehen volumen treninga, se pravi mehen obseg in ta bo vedno nek omejitven dejavnik, do kje lahko prilezemo. Se pravi, definitivno lahko dvignemo našo pripravljenost na višji nivo, bomo pa vedno ravno zaradi pač količine treninga omejeni. Definitivno pa se pravi, v 5 urah se lahko tudi trening nekako smiselno razdela, da je učinkovit. Pač prva stvar, ki bi bila tu zelo pomembna, je oziroma pač je tudi dejansko pogoj, da je trenažni proces uspešen,
je to, da smo konsistentni. Se pravi, da pač trening, vadbo izvajamo redno. Se pravi, tudi če imamo samo 5 ur na teden, je bilo smiselno, da bi recimo vadbo razdelili mogoče na 4 vadbene enote, se pravi 4 treninge in bi v bistvu recimo 3 treningi bi bili krajši, recimo nekje 1 uro. Te so lahko bolj strukturirani, pa pač zraven dodamo neko specifiko in intenzivnost. Tist dan, ko imamo pa mogoče malo več časa, se posvetimo pa naredimo nek malo daljši trening, recimo 2 uri, ki je pač nizko intenziven, bolj sproščen, ker vseeno kolesarstvo je težljivosten šport in pač v bistvu rabimo tudi ta del nizko intenzivnega aerobnega treninga, zato da spodobimo določena adaptacija, da sploh lahko pridemo do nekega napredka. Tako da v bistvu neka razdelitev, mogoče 4-krat tedensko, enkrat malenko zdaljši, 3-krat malenko skrajši trening bi bila recimo dost boljša, kot pa da razdelimo trening mogoče na 3 vadbene enote ali pa 4, pa da bi bile enako dolgo, se pravi uro 15, prej uro 15, uro 15, uro 15 in pol ura 15. Pač seveda je to lahko še vedno učinkovito, bi jo priporočal, da se vseeno vsaj enkrat na teden poskuša narediti nek malo daljši trening, pa nizko intenziven trening. Tako da v bistvu to bi bila neka taka osnova, kaj narediti, če imamo res samo teh 5 ur tedensko. To je pač res malo, tudi sam mislim, da nimam tega primera, kjer bi se treniralo samo 5 ur na teden. Ponavadi se te najnižji obsegi gibajo nekje med 6 do 8 ur oziroma poskušamo kolesarje in najdi to v bistvu v njihovem tednu, saj še mogoče kje kakšno minuto ali pa kakšen vikend izkoristimo, pa se pol trening malenko spodaljša, pa pač med tednom malenko skrajša, da pridemo na tisto poprečje nekje med 6 in 8 ur, kjer se bo v bistvu že nekaj da narediti. Vedno, ko je govora o recimo temu izgovoru, da ni časa za trening, se potem pri samemu pregledu urnika nekoga hitro najdejo, bom v narekovajih rekel, določene minute ali pa ure zabušavanja, ne, oziroma kjer se porablja čas, ki se ga morda z dobrim načrtovanjem urnika ne bi porabilo, pa se tukaj mogoče lahko kaj skompenzira. Ne? Prideš kdaj recimo s kakšno stranko, s kakšnim atletom do te ugotovitve, da si pa morda ne planira dovolj dobro dneva, tedna, kakorkoli? Ja, definitivno. Tu mogoče bom povedal dva primera. Enega kolesarja, ki je v tem planiranju v bistvu v začetku bil relativno slab in je v bistvu še pol gotovil, da ima full rezerv. Se pravi, so pač misli dejanja oziroma vse, kar je počel, je bilo velikrat pač neke nepotrebne stvari. Na drugi strani pa enega kolesarja, ki ima pa neverjeten time management, ki je pa v bistvu pač vsi bi se lahko zgledovali po njem, ker ima v bistvu tudi tisto predanost kolesarstvu, pač res je motiviran in pač ima to. V bistvu smo skupaj sestavili tak načrt, da smo pač res izkoristili vsako minuto njegovega dneva, ampak mogoče več o tem. Glavno je ok, se pravi en kolesar, ki pa drugače trenira relativno veliko, poprečno nekje 11 ur, se pravi, kar pomeni, da že veliko trenira, sicer je vedno govoril, nimam časa, ampak smo v bistvu videli, da je bilo pač v njegovem slogu življenja veliko nekih dejavnosti, ki jih je počel zraven, ki so bile mogoče sem zaradi tega, ker ne vem, pač mu je bilo všeč, pa je, ne vem, včasih še kakšen tenis skočil poigrat, pa je še to in pol v bistvu se to tudi poznalo na kolesu. Da ne govorimo potem kakšna socialna omrežja, tudi to velikrat vidimo pač ljudje, ki pač pol v bistvu visijo gor in pač gre čas, skočiš na Facebook pa pogledaš, pa gre 15 minut mimo, pa greš pol seveda na Instagram pogledaš, če kakšno lepo slikco in je v bistvu 1 ura mimo in v bistvu tle noter že dobimo 1 uro. Ne. Sicer moram reči, da tudi jaz, ko se v bistvu pol srečam z kolesari, večina ta tudi, ki pride do mene, pride v bistvu že z nekim ciljem in so v bistvu taki, da ima do stvari že bolj kot ne pač dodelane, v smislu, da ok, jaz pač rad treniral, imam možnost res to, pa to, mogoče še kako stvar popravimo, tako da v bistvu
tega ni tukaj, definitivno se pa pač hitro najdejo te distrakcije. Pol pa se pravi tudi drug kolesar, se pravi to pa v bistvu en 48-letni kolesar iz Italije, ki ima pa neverjeten time management, se pravi pri njemu gre pa za to, da ima zelo obsežno delo, se pravi on v bistvu eno uro zjutraj od 7 do 8 komjuta do svoje pisarne, potem dela od 8 do 6 popoldne, pa eno uro komjuta domov in to se v bistvu dela 6x tedensko. Pravi, kar je pač res velik. In tu je bilo na začetku mal več dela, da smo v bistvu sestavili plan, pa da smo v bistvu pogledali, kje je smiselno delati, kakšen trening, kam noter v dneve, pa v predvsem tudi ure postavimo pač te vadbene note. Ampak se pravi, to je človek, ki ima dejansko bomo rekli, na 10 minut natančno splanirano, ok, zjutraj gremo v službo, delam to, pridem domov, se pač grem na kolopo, zvečer se podružim z družino itd. V bistvu zdaj, ki je pač dan malo daljši, je ta stvar tudi malenko slažja, je v bistvu tako, da velik trening ali pa vsaj dvakrat na teden v bistvu naredi že preden gre zjutraj v službo, ker je slučajno imel to možnost, da se je v bistvu delovnik zamaknil za 2 ure zjutraj, tako da pride pač delati ob 11 in smo v bistvu pol splanirali, da se pravi gre že v bistvu 6 zjutraj na kolo, da se do 8 vrne, se zrihta in gre pač pol delati, ampak dejansko njegov cel trenažni proces je pač, pa tudi se pravi ostalo življenje, je v večini, vsaj med tednom, med vikendom je malo več tega manevrskega prostora, ampak med tednom je pa pač zelo natempirano, ampak pač določeno dejansko na 15-minutne časovnice in to je zdaj že eno leto, dobro leto in pač je pač res velik naredil, se pravi tudi napredoval kolesar in se v bistvu tudi tega režima drži, zato ker v bistvu pač je res pač predan športu, motiviran, pač želja potem, da trenira, ni bilo še v bistvu ni te enke to mest, da bi rekel, ok, pač zdaj se mi pa zjutraj ne da na kolone. Ampak nič, ostane v 4, se pripravi, gre tudi do 5 na kolo in se naredi, ne. Super, zdaj se bom tudi jaz malenkost po prsih potavkal, pa povedal, da sem tudi jaz začel prakticirati ravno ta princip kolesarjenja pred službo, zaradi tega, ker sem tudi v bistvu jaz videl, da mi popoldne stvari veliko krat ne znesejo zaradi urnika. In ja, zdaj recimo večkrat si že omenil predanost, željo, motivacijo. Ravno to so neke te stvari, ki pač pomagajo zaradi tega, ker če nekaj želiš, si boš vzel čas za to. Ne? Kaj pa recimo nekdo, ki pa, zdaj da ne bom preveč zašel s vprašanjem, kaj pa nekdo, ki ne želi biti recimo tako natempiran, je potem sploh smiselno mu pripravljati neke te stvari, če ni nujno, oziroma, da bi se sam odločil, da želi trenirati, ampak ne želi biti tako tempiran. Ne? Zdaj, upam, da nisem preveč zabluzil. Te razumem. Ja, pač v bistvu to je pa v bistvu stvar, se pravi, da pač narediš nek posvet s takim kolesarjem, se pogleda, ok, pač ti lahko to pa to, ne bi pa tega pa tega. Opcije so pač take, se pravi, pač daš nekaj možnosti, ki so na mizo in pol v bistvu pogledati, kaj bi bilo smiselno, kaj bi bilo zdaj smiselno, da se pač nek točen plan pripravlja, pa da so vse stvari natempirane. Če ne, pač ok, pač ne, se mogoče kakšna druga alternativa naredi, se pravi, se mu pripravijo samo neke smernice, ki jih mogoče pač opiše, se pravi, ko greš na kolo, poskušaj narediti enkrat na teden to pa to, ali pa pač ko boš, probaj to pa to, da se v bistvu ne sestavlja pač čist začrtenega plana, ki ti pač pravi, ok, zdaj moraš pa ob 4 zjutri za 1 uro pa pol na kolo, pogreš pa v službo. No. Ker to je lahko v bistvu za marsikoga, ali pa za večino to v bistvu niti ni izvedljivo. Tisti, ki pa mogoče še blizu to, pa poskušajo lahko pa dejansko tudi preveč stresno. Pač vseeno, pač spanec čez noč tudi potrebujemo. Se pravi, da polne črtamo, ne vem, količino spanja, zato da dobimo 2 ure več v dnevu, da gremo lahko zjutraj na kolo. To tudi v bistvu ni najboljša rešitev. Absolutno. Zdaj, tudi
ker si rekel, da se morda trening prilagodi temu, najbrž so tudi potem rezultati temu primerni. Ne? Nekdo, ki pač ne bo toliko časa namenil striktnemu oziroma res strukturiranemu treningu, tudi morda potem ne bo prišel do tistih željenih rezultatov oziroma se mora tudi s tem strinjati seveda. Definitivno pač se moramo zavedati, da se pravi, če treniramo dost manj oziroma v tako mehnem obsegu, je pač smo s tem dejansko omejili svoj performance, do kje lahko pridemo. Ne pomeni pa, da to se pravi, da nekdo, ki pač bo treniral manj, pa bo šel trikrat na teden, pa mogoče naredil kaj na pol strukturiranega, da ne bo napredoval. Zdaj, če imamo kakšnega, ki se relativno dobro odziva na neke držljaje na treningu, lahko naredil kar relativno velik preskok na začetku, pa se bodo šele kasneje stvari ustavile. Lahko se vam pač zgodi, da je pač kakšen, ki ima pač potem tudi recimo ful razmetan trening, pa se dejansko ne naredi nič napredka, tudi če gre trikrat na kolo za, ne vem, 1:15 ali pa kakorkoli. Pač vseeno je tle tist en pogoj, se pravi ta konsistentnost, se pravi, da je trening reden, da se ponavlja, to je v bistvu zelo velik del trenažnega procesa. Če to zanemarimo oziroma če tega nimamo, je pol problem. Pač v začetku mogoče pač naredimo nek manjši napredek, pol če bi hoteli pa kaj več, pa je pa tle težava. Zdaj, da se malenkost navežem predvsem na tekmovalce, kako pa je zdaj bilo v tem obdobju, kjer je bilo v bistvu zelo negotovo okrog tekem, okrog vsega, zdaj ok, pri rekreativcih načeloma ni to toliko pomembno, ampak pri tekmovalcih pa absolutno je, da je treba tempirati pač svojo formo na določene datume, vse te stvari. Zdaj pa je to 3-4 mesečno obdobje bilo dokaj negotovo. Kako se v bistvu s tem spopadeš, recimo s količino treninga? Se pravi, tekmovalc, za letošnja sezona za tekmovalce se je začela, pa je pa v bistvu se zgodila pač pravi, korona, ki je bila v bistvu v začetku kar težka za en del tekmovalcev, svoj za tisti, kjeri so se pripravljali za prvi del sezone. Se pravi marec, april, mogoče še maj, da se v bistvu dokaže na teh dirkah in pač veliko kolesarjev se pač na teh prvih dirkah pač poskuša tudi dokazati in pač pokazati, zato da so pač opaženi pol tudi naprej. Te v bistvu zdaj te možnosti niso imeli in pač glede to, da so se dejansko pripravljali nekje od novembra naprej in se pač podrejali temu in se v bistvu to pol podrlo, je bilo zato, za ene bi to pač velik šok, ampak v bistvu pol smo se pač usedeli, smo se pogovorili, ok, pač stanje je tako pa tako. Lej, žal pač dirkalo se pač do druge polovice leta skor sigurno ne bo. Pač lej, res smo se pripravljali, smo, nimaš kaj, pač razmere so žal pač bile za vse enake. In pol smo šli v bistvu v smer, kaj naprej narediti, okay, kaj bi bilo smiselno, a zdaj še kar treniramo za neki, pač tempiramo pač formo in v bistvu pač nismo tega delali, pač v bistvu nobenim praktično. Se pravi, smo naredili korak nazaj, smo se vrnili na osnove, smo rekli, le nič, dajmo izkoristiti, se pravi, naslednje 2-3 meseca, da pač izboljšamo tiste stvari, kjer smo slabi, mogoče še kaj popravimo tam, kjer smo dobri, pa pač poskušamo pripravljenost nadgraditi. V praksi je bilo pa to pri tekmovalcih tako, da pri nekaterih so stvari ostale podobne, se pravi tudi te obsegi treninga, pa to se niso nekaj spreminjali. Pri nekaterih, kjer smo se res vrnili na neki osnovni bazični trening, so v določenih primerih trenirali mogoče celo kaj več, ko so tisti mesec, dva prej. Vmes so bili pa sicer iz strani tekmovalcev ni bilo tako ekstremnih podvigov, definitivno se pa pač med drugimi našel kakšen, ki je šel na kakšen Everesting oziroma karkoli podobnega. Tega je bilo pač zelo mes velik. Tede tekmovalcev pa ja, načeloma, bom rekel, tako za večino se trenažni proces veliko ni spremenil. Je bilo pa na začetku se težko sprijazniti z tem, da pač se ne bo dirkalo do druge polovice sezone. Preden zaključiva, je bil še en super nasvet, ki sem ga malo med googlanjem te teme našel in sicer, da predelaj svoj dan 10 minut planiranja na dan, v bistvu lahko prihrani tudi do 3 ure
v dnevu, ne? Ki jih morda lahko namenimo za, za trening. Ne? To bi se pa skoraj strinjal. Lahko dam čist primer. Dela, se pravi, kot nekdo, ki v bistvu ko delaš sam, se pravi, nimaš nekoga, ki ti organizira, kaj moraš narediti, kdaj moraš narediti. Se pravi, pač to je v bistvu to delo, pač, ki ga delam jaz. Se pravi, kada delaš s kolesari, nimaš nekega fiksnega urnika od 8 do 4 delaš, zdaj in pač potem zaključiš. Se pravi, s kolesari se dela 365 dni na teden, na leto, 7 dni na teden, 24 ur na dan. Se pravi, ti si za kolesarja, pač seveda z nekimi omejitvami načeloma pač na voljo skos. In v bistvu vedno pridejo, se pravi, ali moraš planirati plan, ali moraš pač narediti kakšen posvet. In ko imaš v bistvu to v bistvu razmetano čez celo leto, čez cele dneve, čez vikende, čez tedne, se pravi, če si v bistvu nekako osebno ne splaniram vsak teden naprej, kdaj bom s kom delal kaj, se v bistvu zgodi, da pač pol v bistvu skos nekaj delaš, efektivnega dela pa relativno malo. Se pravi, v bistvu pol, ko enkrat začneš planirati, ok, lej, v torek bomo naredili z vsemi kolesari sestanke, se bomo slišali, pogledali stvari in pač imaš zeločeno, jo, takrat bomo to delali, poti postane še 2 ure na kolo in pač veš, da ti ostane 2 ure na kolo in greš lahko 2 ure na kolo. Če pa tega nimaš, je pa v bistvu ok, pa malo potegneš tu, pa malo tam in ti v bistvu pol zmanjka ur v dnevo. Sicer to se zgodi tudi lahko, pač, če imaš planirano vse, pa se ti pač daj kaj podre, pa ne gre. Ampak če imaš pa planirano, je pa vseeno pač dost lažje pol tudi izvesti tisto, kar si zastavil. Če pa nimaš zastavljenega ali pa postavljenega cilja, pa itak ne veš, kaj moraš narediti. Ne? Se to je v bistvu kolesarstvo isto. Če ne vemo, zakaj treniramo, bomo verjetno zgrešili. Ne? Absolutno. Super. Simon, najlepša ti hvala za te nasvete. Hvala za povabilo. Ja, absolutno, absolutno. Mi dva pa enako kot zadnjič, ne, povabiva na coffeeride.com poševnica vprašaj ali pa da napišejo svoje vprašanje, lahko morda tudi tebi na vse zadnje. Seveda, pač jaz sem skos na voljo, se pravi e-mail, tudi na telefonu, če koga kaj zanima. Tako da v bistvu tudi za naprej, če se bodo postavljala vprašanja, je zelo priporočljivo, če so mogoče kar specifična oziroma dobro razdelana, da lahko damo pač nek konkreten odgovor. Ker tudi v bistvu vprašanje, kako trenirati, če imam 5 ur na tedensko, je zelo tako široko vprašanje. In za enega bi bilo mogoče primerno to, za druga mogoče to ne. Se pravi, zdaj pa če bi mogoče kdo, koga v bistvu bolj zanima, se pa dejansko lahko z realnim primerom, se pravi, jaz sem ta pa ta, delam to pa to, to so moje zmožnosti, to lahko, to ne morem, pa pač lahko bolj specifično odgovorimo, kaj bi bilo za pač njega smiselno. Ne. Se pravi, ok, vprašanja, če bojo, naj bodo, kar se da pač razdelana, da se lahko pač pa tudi smiselno, pa pač odgovori na njih, da bomo dejansko zadeli tisto, kar je poslušalca zanimalo. Točno to. Simon, najlepša ti hvala, pa se slišiva naslednjička, ne? Zmenjeno. Super. Simonu še enkrat najlepša hvala, da si vzel čas za pogovor. Mi se ponovno slišimo prihodni petek. Če ti je podcast Coffeeride všeč, se naroči na Apple Podcasts, Google Podcasts, Spotify, Anchor in na 3x2.coffeeride.com.